Novi motori e spas so opremljeni z načinom eko in sistemom za zaustavitev in zagon stop and start. Funkcijo eko lahko vklopite prek stikala na osrednji konzoli ali v meniju Multisense. Sistem za zaustavitev in zagon stop and start vklopite in izklopite z gumbom na osrednji konzoli. Kadar ugrajena opozorilna lučka v gumbu sveti, je sistem neaktiven.